Potem je pa drugo vprašanje. Imam kar hudo bolečino v desnem ramenu, predvsem po noči. Se zbujam in nikakor ne najdem pravega položaja. Podnevi me bolečina spomni samo pri kakšnem izjemnem gibu, sicer jih praktično ni. Sem pa čista desničarka in zato z levo roko dokaj nerodna. Večino vseh opravil naredim z desno roko. Poškodbe ali padca ni bilo, ker sem tudi izjemno previden človek. Kaj naj bi bil po vaši cenjeni metodi razlog za to stanje? Zelo sem hvaležna za vašo metodo, bila sem pred leti na vaši delavnici in tudi na individualni obravnavi. Bolečina, huda bolečina v desnem ramenu, v takem primeru, sploh če ni posledica, ker tukaj ni videti, da bi bila posledica poškodbe ali padca, je dejansko posledica tega, ker desno ramo oseba drži v kronični mišični zakrčenosti zato, da omeji njeno delovanje in da dejansko lahko si jo predstavljate desno ramo v tem primeru kot zaprto pipo ali pa priprto pipo, ali pa ventil, ki seveda onemogoča, preprečuje ali pa vsaj ovira normalen pretok energije med trupom in desno roko. In v takem primeru se seveda na notranji strani desne rame, se pravi na tej strani, ki je proti trupu, nabira povišana potencialna energija, ki bi morala iti v desno roko, pa ne gre. In seveda se v tem delu spreminja v vnetje in zaradi vnetja se seveda pride potem do močnih bolečin oziroma v tem primeru hudih bolečin. Druga stvar, ki je iz tega vprašanja razvidna, je še velika nesimetričnost oziroma neuravnoteženost uporabe rok, kar pomeni, da je čista desničarka, levo roka dokaj nerodna, večino vseh opravil naredim z desno roko, kar pomeni, da je to pretirana uporaba desne roke oziroma lahko rečemo v tem primeru zloraba desne roke. In ko nekaj zlorabljamo, pride seveda zraven ali pa pride tudi kazen in ta kazen v bistvu v tem primeru vodi v to, da oseba čuti močno hudo bolečino v desnem ramenu, kar ji daje vedeti, seveda če lahko to primerno interpretira, če pozna take stvari ali pa če bi razmišljala na tak način, da je nekaj z vedenjem, z uporabo njenih rok, njenega ramenskega obroča narobe. V tem primeru bi bila nasvet, da se začne leva roka uporabljati bolj aktivno oziroma kasneje, če boste prišli v stik ali pa poiskali pomoč pri kakem od učiteljev 4. stopnje, je za to potrebno, ali pa tudi 3. bi še šla, poiskati način, kaj se je zgodilo, zakaj imate do leve roke takšen občutek neuporabnosti ali pa iz tega, kako ste to napisali, celo bi rekel mogoče gnusa, kaj je ta leva roka naredila takega. Recimo pogosto sem pri starejših, je bilo veliko takih težav in vedno se je izkazalo v takem primeru ali pa običajno se je izkazalo, da so morali v otroštvu, ko so hodili v šolo, so se mogli naučiti pisati z desno roko, čeprav so bili levičarji, in da so jim levo roko predstavili kot grdo roko, kot umazano roko, kot slabo roko. Če so nekaj delali z levo roko, so bili zaradi tega kaznovani ali na tak ali pa na drugačen način. In potem si te ljudi zelo hitro prepoznal potem, da so levo roko premikali ali pa uporabljali, kot da jim je odvzeta, se pravi, kot da bi imeli neke vrste blažjo možgansko kap in bi leva roka visela ob telesu brez nekega življenja. Seveda, Lada, je tudi pri vas bilo to, ker se ne vidi, koliko ste stari, da ste imeli še vi tak odnos v šolskem sistemu, se pravi, da je bilo tam nekje do leta 65-70 so to delali, pa so pa s tem počasno, sicer odvisno kje, so to opustili. Lahko je bil pa kak drug razlog, da leva roka ni, imel sem že tudi primere, ko je bilo z levo roko takšen
je imela oseba takšen odnos do leve roke zaradi tega, ker sicer je tukaj se je bil moški, oziroma dva moška, do zdaj v tem času, kjer njihov oče izgubil levo roko, delovna nesreča je bila, pa mislim, da enkrat pa vojna, in oče leve roke ni uporabljal in pol tudi otrok, ki je kopiral vedenje, je več ali manj delal vse z desno roko. Lahko je tudi bilo, da je leva roka bila pri staršu zaradi njegove, pri vašem staršu zaradi njegovega šolanja in tega, da je on levo roko uporabljal ali pa dojemal kot grdo roko in sam leve roke ni uporabljal, ste vi kot otrok skozi zrcaljenje njegovega vedenja tudi sami razvili tako odnos do leve roke. Bilo bi dobro za lažjo, za boljše, za hitrejše ali pa bolj kvalitetno izboljšanje stanja, da ugotovite, zakaj, kakšni so bili možni razlogi v vaši preteklosti, sploh v otroštvu. Je najpogosteje, da ste levo roko tako dali stran od sebe, da je slaba, da ni dobra. Ker če najdete tak razlog, je pa veliko lažje razumeti, zakaj imate tak odnos do leve pa do desne roke. In bolj ko razumete ta odnos, lažje pa v bistvu več imate motiva, pa bolj ste potrpežljivi do samega sebe, ko postopoma iščete ali pa postopoma zavestno uporabljate levo roko močneje ali pa bolj več kot prej in date levi roki več veljave in jo več uporabljate in s tem boste vedno bolj razbremenili desno roko in se bo zaradi tega zmanjšal pritisk, ki ga imate proti desni rami in proti desni roki, ter s tem postopoma se bo ta huda bolečina začela zmanjševati. Še posebej, ker piše, da je še posebej po noči, pomeni takrat, ko je zunanji pritisk nizek, ko je mir, ko se zunanji tlak spusti, ko je tema, se ta razlika med zunanjim pa notranjim tlakom še bolj čuti kot čez dan. In seveda je potem ta bolečina še močnejša, zato pa vas po noči vam ne da spati, ker generalno je tako. Za vsako stanje, ki vam po noči ne da spati, lahko razmišljate, ali pa ne za vsako, za večino stanj, ki vam po noči ne dajo spati, lahko na to gledate kot na stanje, ki vas poskuša prisiliti, da razmišljate in delujete, se soočate s tem, zakaj imam ta problem in ne počivate, ne spite v narekovajih, dokler ne najdete razloga in ga odpravite. Tako kot če imate, ne vem, če bi v hiši vam puščala cev za vodo in bi ta voda kapljala dol ali pa v zidu, da bi vam puščala cev za vodo in bi videli, da imate v zidu vedno večji flek in da se vam cedi že vse skupaj dol po fasadi, bi verjetno tudi vam ta problem ne bi dal spati, ker bi vedeli, da dlje, ko ga pustite, da je takšen, slabš bo, večja bo škoda in ne bi mogli mirno spati, ker veste, da nimate dejansko pogojev, osnove za miren spanec, ker imate problem, ki ga ne rešujete. In v tem primeru je to čist tako stanje, ki se ga da pa k sreči ob primernem učenju kar konkretno zboljšati, ne pa računati, da se vam bo to spremenilo v 2 tednih, ker ne gre tako hiter, ker mora biti kar konkretno nesorazmerje in velika zamera na levi strani, kar pomeni, da je najverjetneje razlog za to zamero in ta odbojnost, ta gnus ženska oseba, mati ali nekdo drug, ki je imel podoben vpliv na vaše življenje, kar je pa seveda potem s tem pride pa, ko se začnete s tem ukvarjati, je pa lahko zelo nerodno ali pa so zelo zahtevna stanja, ko v bistvu greste raziskovati, kakšni so bili, kak mislite, da so bili odnosi, pa popačeni z senzorno-motorno iluzijo, kakšni so bili pa v resnici odnosi, ki so pa seveda tudi se pokažejo pri takih bolečinah v desni rami.